Bravo. Ja. Ja, Kakaier. Luca, ich mal. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljam v novem vlogi Kiki tu. Neko novico imam za vas. Sanja me je poklicala, da je danes voda odtekla, kar pomeni, da bo danes že rodila. Jaz sem hitro skočil zale domu, sem bil v službi, skočil domu, hitro se je preoblekel in šibamo zale v bolnico. Jaz sem bil zale glih na vezi za Sanjo, te pa se ne zna meniti, pač ne moreš se meniti ne, ker so ji dali tota protibolečinska in vse, kar mi je povedala, sem jo vprašal, kaj si že vprašala, kaj da jaz lahko prijem. Ne vem. Sem rekel, na koliko imaš popadke? Že imaš sploh popadke? Ja. Pa sem rekel, ja, te na koliko imaš? 10, 15 minut. Sem rekel, ja, te boš pa jako malo rodila, čez kako uro. Te, ja, moram tja priti. Ja, ne vem. sploh menice, ne, moraš pa nič vprašati, jo, tak da, ker bomo šli tja, pa da vidimo situacijo. Tak, gledaj, Kiki si je šel po Mekiča, Big Maca. Ker zdaj že Sanjo 2 ure čakam na parkingi, no tak ali tak ne smem. Totalna bedarija, da ne smeš notri v porodno sobo, zdaj ko te najbolj nuca. Mislim, zadnjih 15 minut si lahko pri porodi, prej pa ne smeš, ko te najbolj nuca. Njej so dali tote pomirjevala, ne, da je bila čist paf, čist nekim drugim sveti. In zdaj so ji popadki nehali. Nima popadko in zdaj čakajo spet, da bo dobila res aktivni porod. Zdaj pa lahko to traja tudi par ur še ali pa... Ne vem, po noči bo rodila, ne vem, lahko bo se zajele se začelo, ne vem, nimam pojma. Zato sem pa šel zala v Mekiča, pa se malo napapcem želočeka, pa bomo pa videli dalje, jaz spet pokličem. Končno, zala je ura 7:30, pa me Sanja poklicala, da lahko prijem, tak da hvala Bogu, nekaj se dogaja, bomo videli, zala grem noter, da vidimo, če me zala noc spustijo drugače, pa jo. Evo pa mi je le uspela odprit. San, čula ima popatke. Tule bi napisalo. Kaj da jo zašpana? Ne moč dihati. Ta huda je. Se bo. Jo. Ko pa zares ima prav, da bo pa stiska. Jo. Se bo. Jo. Jo, kaj pa je? Luka, šmal. Kaj pa je? Jo. Mami je uspela. Viš, to je najhitrejša hojševalna na svete. Ja. Kliš bolnicu roditi. Mislim, da bi to jaz rabil. Jaz sem tako odrujena. Mislim, jaz bo. Že, da nisem presebna, se mi zdi res. Tako sem odrujena. Se bo. Zdaj ti tudi juhica popa, pa je tu, pa sem mu malo pomenila, pa jaz grem domov počasi. Pa se čujemo jutri. Včeraj zvečer je Sanja rodila našega predragega Lukasa. Hvala vsem za vaše čestitke, ki ste mi jih pisali na Instagramu ali na Facebooku. Nisem mogel vsem odpisati, ker vas je bilo preveč, dejansko hudo preveč. Prek 2000 ljudi mi je čestitalo, tako da res tule se vam zahvaljujem. Hvala vsem za vaše čestitke. Z Lukasom je zelo trenutno vse v redu. Koliko vam informacije, je imel na začetku malo dihalne stiske, pač težko je dihal, kot ste videli v prejšnjih posnetkah. Pregledujejo ga, zdaj če v redu diha, če vse v redu z njim, dobene bolezni ne kaže, ali pa kakaj kurej druge okužbe, tako je kazalo pri Liam, ker Liam je imel okužbo. Pri Lukasi pa čist nič in ko se bo naučil jest, ga dajo Sanji in greta domov, to je še 3-4 dni pa je naši dojenček z nami, Kiki family member. Oh my god! Jo, Kastijanor, jaz si ne morem predstavljati. Jaz sem zala enega otroka, Liama. Ful težko dojemam, da bom še drugega otroka. Vse sem ga vijal, vse sem ga pocrtal, vse sem ga lupčknil, ne? Ampak naše mi gre tule v glavo, da sta dejansko dva. Prav zanimivi občutek, ja ne znam ga vam opisati, res ne. Vse se bomo prevadili, čez 3 dni ga dobim domov in ga bom tak scartal. Tak ga bom scartal, da bo moj in samo moj in ne od Sanje.
In danes je sobota, je boljš, da vam na pokažem, ko je mamice ni zravno, bom pokazal. Z Lijamom smo si pravi brlok naredila tule v dnevni. Katastrofa. Igrače vse posod, zapit vse posod. Ah, kaj si mi prinesel? Si mi prinesel vrnih pife? Ki si? Ba je moramo imeti oba dva kapo. Oba dva Kiki family Pikachu. Najboljši hudi na svetu. Ja, v glavnem katastrofa je, ne? Ko mamice ni doma, a ti razvaja totiga otroka. Ko hodič. Jej. Zdaj, v bistvu vam moram povedati informacije. Lukas je že vre, nima več dihalne stiske. Jezce je naučil, ba je taki požrešnež. Prej, debelinko je, ba je. Tak da, po vse verjetnosti jutri v nedeljo ali v ponedelje gremo po njega, ne? Upam, da se hitro vidimo, ne? Ti boš šel zraven brateca gledati. Boma šla skup po brateca, el? Ne, ja. A Liam bo šel po brateca, vidite, to je ta pravi bratec. Gremo zem je, vunta se spet z avte kam bi voziti, ker pač Liam ima ful rad avte. Ooooo, lej, ki je to ti sprkilo, malega, aha, ki si zdaj ti? Uinka, mimo, bravo. Pa sma nasedla. Kak to si, trofo? Z Liamčkom sma nas prehodi, baba, dudnika vozima. Pazi, gremo, peli, gremo. Čakamo, v polnem pričakovanju sma Lukasa, ne, Liamovega brateca in... No, kasa, daj, peli, ajde, gremo, mi dva nas prehodeka. Koma že čakama, tako da bomo skup šla po brateca, bomo videli, kaka reakcija bo Liamova, ko brateca zagledal v sosednjem sedeži, ampak ne totiga avta, mojega avta, ko bo ta skup sedela, jel, v zadnjem sedeži. Dobro jutro, dober dan, ne, kdo je še zaspan? Liam zihen. Zdaj smo se mi dva glihka z mamico menila, ne? In imamo neko presenečenje, zale? Mama več informacij o Lukasi, ne? Zdaj ga že je mami dobila v posteljico, pač že komaj ga dobila v posteljico, ampak to je možno za danes v nedeljo ali jutri v ponedeljek prijeta domov. V naši firmi Kiki Family so nam zrihtali Kiki jobca posebej za Liam, za tvojega brateca, za Lukasa, pa še uhice male to, kak cute. Kak bo tvoj bratec frajer šel vun iz bolnice, ha? Ne, ja. Ti tudi, vse ti imaš tudi Kiki. Oba dva s bratecom sta, oba dva Kiki. A ti in mami in bomo vsi šli komplet vun iz bolnice Kiki, je tak? Ker smo Kiki family. Ja. Ja, ti imaš tudi Kiki, ne? Pokaži, ki imaš Kiki. Tu imaš ti Kiki, ne? Pešička. Mami, Mami ima tudi Kiki, vsi imamo Kiki. Pa rajt je za našega novo rojenčka, ta najlepši hudi. Vi pa če čete med svoj hudi, idite na kikifamily.shop, niso dragi hudi. Lejte, včera sem si sam tatoviral. Zela je malo krval še tatu, rabi še, da se se bo pocelo, ampak glavna pandica je pa piše Lukas. To je vse, kaj zela lahko vidite. Vojak, pridi! Kje je tvoja pištola? Napada naj. Moramo uničiti nasprotnike. Si za akcijo. Hitro! Napad! Misija opravljena. Sigurno doben ni preživel. Res pa ta zrihtala. Malo heca more biti. Kiki prodavlja toto puško M4A1. Čist nova puška na kuglice, z nastavljivo pop-up, nastavljivo kopito, baterijo z polnilcem, vse tako je v kompleti. Kiki to prodaja za 135 evrov, kuposne za 175. Zakaj jo pa v bistvu prodajam? Kiki se je to tega športa loto zelo resno in si bo kupil eno bolj drago puško. In zato se pač moram tote puške znebiti, ne? Vse ni slaba, je profesionalna, ful vre. Samo Kiki, ko bi se pa rad res to profesionalno strelo, pa rabi neka ornk jakega. Puška je v nulo hranjena, 4-krat sem jo samo rabo. Piši mi v zasebno, Kiki jo bo prodal tistemu, ko bo res lepo z njo delo. Pa tistemu, ko bo plačal 135 evrov. Čist nič se ne vema, kaj si bi začela, ker je nedelja, zuna dež gre, kislo vreme, brez veze. Dobila smo informacijo, Lukas šele jutre prije domov pa sanja, tak da
tule mi ja zdaj zaključujemo vlog. Tako da morate počakati na jutri, po jutrišnjem pride novi vlog vun. Naročite se na naš kanal, da boste takoj obveščeni, ko naložim novi video. Tako da, hvala, da ste gledali, lajkate, komentirajte in vidimo se v naslednjem videu. To bo pa kar kmalo, ne, Liamček? Hitro! Ciao! Puk, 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 puk! Yeah! Kiki vas ima rad. Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.